Sproščenost. Beseda, s katero nam zadnje tedne nasilno in proti naši volji mučijo ušesa. Komentar dneva sociolog Luka Culiberg. Ste sproščeni? Če niste, potem ste sumljivi ali pa celo govorite neresnico. Nedavno je ministr Rupert na televiziji povedal, da ni mogoče zdržati podmene o večji sproščenosti konec 80-ih in da dvor to trdi dela napako in ima zgrešeno gledanje ali pa kratko malo govori neresnico. In hvala Bogu za Zbor za republiko, ki je tu z namenom, kako je v isti oddaji povedal gospod Jerovšek, da bi ustavil neresnico. Minister Rupel seveda vedno govori samo ne laži, zato mu le verjemimo. Konec 80-ih smo živeli v komunistični totalitarni Jugoslaviji, danes živimo v demokratični in svobodni Sloveniji. Kateri laudator Tempori z Akti si torej drzne trditi, da je bilo takrat bolje in da je bil bolj sproščen? Gre za čisto retoriko in demagogijo, brez vsakih dejstev, kot pravi gospod Jevšek, medtem ko ministr Rupel navaja izključno dejstva. Danes je bolje in pika. To podpirajo dejstva, pravzaprav eno samo dejstvo, a ne izpodbitno. BDP na prebivalca je danes sedemkrat večji, kakor konec 80-ih. Pustimo dejstvo, da vi morda niste tisti prebivalec, ki bi mu šlo sedemkrat bolje. Am naj vas pomirim, da gre zaradi tega nekomu drugemu kar 14krat bolje in to je sproščujoče. Če tudi imate vi morda še vedno okrog 400 evrov plače, kakor ste jo imeli konec 80-ih, je vseeno sproščujoče, da ima vendar toliko menedžerjev in drugih uspešnežev tudi po 15 in več tisoč evrov plače. Vsaj, vseeno, če vam je danes težko dati že mesečno vozovnico avtobusa, če pa lahko skozi okno sproščeno opazujete, kako mimo vas drvijo preelepi Audi, maserati in podobni. To so dejstva in čiste, ne laži. Če pa vi mislite drugače, potem gre le za vaš lapsus memorije ali pa morda celo izrekate neresnico. Tudi v tem primeru vas bo Zbor za republiko tako ali drugače zaustavil. Lepo spovedal.